Spoštovani starši, dragi učenci, dobrodošli v šolskem letu 2022-2023. V naslednjih minutah vam bom predstavil življenje in delo na naši šoli, vse to pa je povzeto tudi po publikaciji, ki jo boste prejeli. V letošnjem šolskem letu bo šolo na Rečici obiskovalo 217 učencev v 11 rednih oddelkih, v enem oddelku jutranjega varstva in 4 skupinah podaljšanega bivanja. Kontakti ostajajo nespremenjeni, skratka vse pomembne telefonske številke so objavljene na spletni strani šole. Vse informacije boste tekom šolskega leta prejemali tudi na skupnih govorilnih urah, ki so ravno tako objavljene v publikaciji, na individualnih govorilnih urah ter na 3 roditeljskih sestankih. Naprošamo vas za upoštevanje uradnih ur ter nasprotno odjavljanje prehrane preko povezave na spletni strani šole. Pouk se bo ob začetku šolskega leta začel oziroma se je že začel brez posebnih ukrepov. Vsi učenci imajo pouk v šoli, pomembno pa je samo zaščitno vedenje, prezračevanje ter upoštevanje vseh osnovnih higienskih ukrepov. Druženje oddelkov poteka le v popoldanskem varstvu in pri izbirnih predmetih, kjer je to nujno potrebno. Uporaba zaščitnih mask je priporočljiva ob pojavu bolezenskih znakov in ob sumu na okužbo. Malica poteka v učilnicah, pri kosilu se upošteva varnostna razdalja. Govorilne ure bodo potekale po dogovoru z učiteljem, v živo v šoli ali na daljavo. Glede protokola COVID-19 bomo na šoli upoštevali priporočila stroke ter seveda zdrav razum. Opozarjamo, da naj v šolo resnično vstopajo le zdravi učenci, o njegovem zdravstvenem stanju seveda odločate po posvetu z osebnim zdravnikom. Doma svetujemo redno samotestiranje, tudi o pojavu milejših bolezenskih znakov. Ko vremenske razmere dopuščajo, svetujemo prihod v šolo peš, s kolesom, ter veliko gibanja na svežem zraku. V jutranje varstvo prihajajo izključno učenci 1. razreda. Učenci naj vstopajo v šolo skozi oba ločena vhoda, torej za razredno in predmetno stopnjo. Šolskih potrebščin naj si med sabo ne izmenjujejo. Pozitiven rezultat samotestiranja pa prosim, da takoj sporočite v šolo. Program letošnjega dela zavzema seveda pouk, ki bo izjemoma lahko potekal tudi na daljavo. Potem pestro dejavnost športnih, tehničnih, naravoslovnih in kulturnih dni. Šola v naravi bo potekala v Cerknem, na Kopah, v CŠO de Burja, v Prvinah in v Čebelici. Vikend tabor je organiziran za april. Izvajali se bodo tudi vsi ustaljeni tečaji. Sodelovali bomo na številnih športnih tekmovanjih in tekmovanjih v znanju. Tudi pestra ponudba interesnih dejavnosti ostaja in vse obšolske dejavnosti v popoldanskem času. Razredništvo v 1. razredu sta prevzeli Erika Jamnik in Karmen Kočevar, 2. razred Melita Irman, 3. razred Anka Starič, 4. razred Darja Goltnik in 5. razred Martina Potočnik. Na predmetni stopni bo 6. razred vodila Polonca Kolenc, 7. razred Špela Videmšek, 8. a Branka Lipnik, 8. b Tadej Blatnik, 9. a Maša Kolšek in 9. b Monika Repše. Pouk se začenja enako kot v minulem šolskem letu ob 7.45 in traja do 13. ure. Do 14.55 pa sledijo še izbirni predmeti. Malica je med 9.20 in 9.45, kosilo se za razredno stopnjo prične že ob 11.30 in potem traja do 13.20. V letošnjem šolskem letu bomo izvajali sledeče obvezne izbirne predmete, gledališki klub, izbrani šport odbojka, likovno snovanje, multimedija, načini prehranjevanja, nemščina, obdelava gradiv umetne snovi, poskusi v kemiji, raziskovanje organizmov v domači okolici,
sodobna priprava hrane, šport za sprostitev, šport za zdravje in urejanje besedil. Od neobveznih izbirnih predmetov pa se bo izvajala nemščina, šport in tehnika. Nekateri predmeti se bodo tudi v tem šolskem letu izvajali v obliki fleksibilnega predmetnika, nekateri pa celo šolsko leto. Celo šolsko leto se bo izvajala nemščina neobvezni izbirni predmet ter nemščina obvezni izbirni predmet, potem urejanje besedil, gledališki klub in poskusi v kemiji. Samo v prvem obdobju se bo izvajala neobvezni izbirni predmet, tehnika, šport za zdravje, ena skupina sodobne priprave hrane, obdelava gradiv umetne snovi, izbrani šport, multimedija, raziskovanje organizmov v domači okolici in načini prehranjevanja. Samo v drugem obdobju pa se bo izvajal neobvezni izbirni predmet šport, likovno snovanje, druga skupina sodobne priprave hrane in šport za sprostitev. Razširjen program v letošnjem šolskem letu zajema 31 interesnih dejavnosti naših učiteljev. Zunani izvajalci bodo ponujali judo, namizni tenis, košarko, rokomet, športno vadbo in harmoniko. Program šol v naravi, tečajev in taborov pa je sledeč. Izvajal se bo plavalni tečaj za prvi in tretji razred, vendar bo termin znan po dogovoru. Četrti razred odhaja v mesecu novembru v CŠOD Čebelica, peti razred decembra v CŠOD Prvine, šesti razred med 27. februarjem in 3. marcem Smučarska šola v naravi na Kopah. Naslednji teden odhajajo učenci 7. in 8. razreda v CŠOD Cerkno. Decembra gredo v šolo v naravi tudi devetošolci v CŠOD Burja. Aprila pa bo izveden tabor za pripravo na nacionalno preverjanje znanja, prav tako za devetošolce. Ker si želimo, da bi se vsi naši učenci udeležili šol v naravi in drugih nadstandardnih dejavnosti, ki so opredeljene v letnem delovnem načrtu, bomo tudi letos s pomočjo zbiranja različnih akcij, se pravi papirja, dobrodelnim koncertom, različnim donacij, skušali zbrati čim več sredstev, ki jih bo potem šolski sklad razporejal naprej za pomoč našim učencem, tistim pač, ki potrebujejo pomoč. Vsi stroški bodo predstavljeni vnaprej. Kdor si lahko privošči, bomo zelo hvaležni rednih mesečnih prostovoljnih prispevkov v šolski sklad. Vsi tisti pa, ki bi ta sredstva koristili, naprošam, da starši vloge na sklad pravočasno oddajo vsaj mesec pred načrtovano aktivnostjo, če je to mogoče. Za učence s posebnimi potrebami tudi v letošnjem šolsko letu bodo skrbele šolska svetovalna služba, potem zunanje sodelavke in naši učitelji, ki bodo izvajali učno pomoč. Delo z nadarjenimi bo predvidoma oblikovano na skupnih delavnicah na eni od zgornje savinjskih šol. Planiran je tudi izobraževalni izlet v London. Nujno pa je seveda sodelovanje staršev pri sami pripravi programa, kot tudi ob evalvaciji. Za vse učence bo tudi v letošnjem šolskem letu šolski prevoz popolnoma brezplačen. Prihodi avtobusa in kombija v šolo ostajajo nespremenjeni, torej med 7.10 in 7.35. Odhodi iz predšole pa ob 12.30, 13.25 in 15.05. Edino ob petkih, ko se izbirni predmeti ne izvajajo, se bodo vsi ti trije prevozi združili in potekali kar drug za drugem, torej 12.30, 13.05 in 13.40. Starše tudi naprošam, da zjutraj koristijo parkirišče pod pokopališčem, saj menimo, da učenec more do šole sam, poleg tega pa se tudi pred samim vhodom v šolo razbremeni jutranji promet. Jutranje varstvo
bo potekalo samo za učence prvega razreda, kar je tudi določeno zakonom o osnovni šoli. Začenja se 6.15 in poteka do 7.45. Podaljšano bivanje bo ob začetku šolskega leta organizirano do 16.20. O poslabšanju epidemiološke situacije pa bomo seveda podaljšano bivanje zaradi razdelitve v fiksne skupine skrajšali za prvo triado do 15.30, za četrte in pete razrede pa predvidoma do drugega odhoda šolskih prevozov. Zaradi manjših učnih skupin in delitve pri spolu pri športu ter seveda zaradi čakanja na popoldanske dejavnosti bodo tudi letos proste ure zapolnjene z urami samostojnega učenja. Torej, predvsem za predmetno stopnjo je varstvo pri učitelju, če učenec ostaja v šoli, obvezno pred, med in po pouku. Obvezno je tudi takrat urediti prehrano v šoli in ne v trgovini, saj učenci v času prostih ur ne smejo zapuščati šolskega prostora in se potem vračati nazaj. V šoli ponujamo, kar se prehrane tiče, zajtrk, malico in kosilo. Sadje in napitek je učencem na voljo vsak odmor. Malice in kosila učenci plačujejo s položnicami in se evidentirajo elektronsko. Na starše apeliram, da se čim več odločite za brezpapirno prejemanje položnic, torej direkt v e-banko ali preko elektronske pošte. Cena malice v tem šolskem letu ostaja nespremenjena, medtem ko se bodo cene ostalih obrokov dvignile predvidoma nekje za 15% zaradi višje cene živil oziroma surovin, ki jih šola nabavlja. Odjavljanje obrokov v primeru izostanka je seveda obvezno preko povezave na spletni strani šole. Poudarek bomo dajali domači, ekološko pridelani in sveže pripravljeni hrani. Možnost dietne prehrane lahko starši prav tako uredite v kuhinji, obvezno pa je seveda zdravniško potrdilo. Še vedno ostaja možnost prehrane tudi za zunanje abonente. Pri hišnem redu izpostavljam uporabo šolskih copat in športne opreme ter koriščenje varstva med prostimi urami. Tudi vsakršna uporaba mobitelov in ostalih IKT naprav je v šoli prepovedana. Zapuščanje šolskih prostorov in zunanjih površin v času pouka in podaljšanega bivanja ni dovoljeno. Obisk trgovine pred ali po pouku je skrajno neprimerna in nepotrebna razvada, kot tudi vnos prigrizkov in sladkih pijač na območje šole, ki ni dovoljen. S skupnimi močmi verjamem, da bomo ta pravila hišnega reda ozavestili našim učencem. Šolski koledar v letošnjem šolskem letu naznanja prvo ocenjevalno obdobje do 27. januarja. Drugo se začne potem 6. februarja in traja do konca šolskega leta, do 23.6. za večino učencev, za devetošolce pa do 15.6. Jesenske počitnice potekajo prvi teden v novembru, novoletne od 26. decembra do 2. januarja, zimske od 31. do 3. februarja, prvomajske od 27.4. do 2.5. Informativna dneva v srednji šoli bosta letos 17. in 18. februarja. Nacionalno preverjanje znanja bo izvedeno 4. maja iz slovenščine, 8. maja iz matematike in 10. maja iz angleščine oziroma iz fizike. 31. maja boste učenci seznanjeni z dosežki. Naša osnovna platforma za vodenje pedagoške dokumentacije še vedno ostaja e-asistent. Staršem svetujem, da si dostop do e-asistenta uredite preko prijavnice na njihovi spletni strani. Osebno svetujem uporabo brezplačnega paketa, saj je najpomembnejši, po mojem mnenju, še vedno stik med
staršem in učiteljem, ter seveda zaupanje med otrokom in staršem. Naše skupne naloge naj bodo naučiti otroke čim več in jih opremiti z odlično podlago za bodoče izobraževanje, naučiti jih samostojnosti in odgovornosti za svoja dejanja, spodbujati v njih poštenje, tovarištvo, odpuščanje, empatijo, skrb za okolje, za šolsko in domačo lastnino. Vključiti jih v čim več vsakodnevnih domačih in šolskih opravil, povezanih z urejenostjo prostorov in okolice, ter krepiti zdrav duh v zdravem telesu s številnimi možnostmi, ki jih naša dolina nudi. Komunikacija med starši in šolo naj poteka preko e-asistenta, elektronske pošte, telefona in seveda osebnega obiska. Zavedam se, da vsak, ki dela in se trudi, tudi greši, dela napake in ob reševanju morebitnih konfliktov, naj zato velja strpnost, razumevanje, dialog ter seveda hierarhija. Najprej se obrnite na učitelje posameznih predmetov, potem na razrednika, naprej na ravnatelja in nato na svet staršev. Problem naj se izpostavi takoj, ko se pojavi. Držimo se načela črte odgovornosti in osmih krogov odličnosti. Verjamem, da znamo dobro sodelovati in nam vsem želim eno uspešno šolsko leto. Za konec zgolj najavljam ob 17. uri začetek razrednih roditeljskih sestankov v učilnicah. Svetujem obisk enega starša oziroma skrbnika. Seznanili se boste z letnimi delovnimi načrti oddelkov in bistvenimi napotki za delo v novem šolskem letu. Ob 18.30 uri oziroma takoj, ko z razrednimi sestanki zaključite, pa bo sledil sestanek sveta staršev v zbornici. Zahvaljujem se vam za pozornost in vsem skupaj želim eno uspešno in predvsem zdravo šolsko leto. Lep pozdrav in srečno!